Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Juste qui si, tout va bien, oziroma da vsem vse dobro. Našega vrlega premijeja nič oziroma nihče ne ustavi. Potem, ko je s pomočjo Googla pokoril angleščino, se je sedaj, kot vidite na ekranu, lotil še francoščine. Vi pa gledate 116. oddajo četrte sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentari še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svobodo narodu. Danes bomo za vas komentirali, dokdaj še epidemija, kako dolgo bomo še v primežu korone. Ste naveličani epidemije? Niste edini. Kako naveličana je korona nas, nam bosta pomagala razložiti naša posebna gosta. Primari magister Dorijan Marušič in profesor dr. Dragan Marušič. Dobrodošla. Dobro večer. Dorijan, Dragan, pred nami je težka in bi rekel kar zahtevna, ampak hvalevredna naloga. Ne? Namreč moramo povedati gledalkam in gledalcem, kdaj bomo prišli ven iz tega. Zdaj vidva sta oba matematika, Dorijan, ti si zraven še pač medicino študiral, si še zdravnik, tako da mislim, da sta ta prava sogovornika. Pa bi za prvo vprašanje takole začel. Dostikrat slišimo tudi strani epidemiologov ali pa predvsem z njihove strani, da je epidemija, da je to v bistvu igra številk, pa nekako nam to ne gre skup nam laikom, ker dostikrat ne povezujemo številk pa medicine recimo nujno. Zakaj je pri epidemiji, posebej tega koronavirusa, so tako pomembne številke? Kaj bo? Kdo bo začel? Ne bo je, da Dragan, ker če v številkah je on bolj doma. Ok, Dragan, izvoli. Prav, ima še starejši sem, ne? Ja. No, obstaja posebno področje matematike, ki se mu reče matematična biologija, oziroma uporaba matematike prav konkretno v epidemiologiji. Mi imamo na Univerzi na Primorskem izvodljeno programsko skupino, ki se ukvarja z različnimi raziskovalnimi področji, no, teh je tudi prav matematična biologija, imamo raziskovalko, ki je doktorirala iz tega. Tako da to nam je dokaj blizu. Zdaj pa bom poskušal čim bolj nakratko in čim bolj preprosto razložiti. Je pa težko razložiti preprosto, to morate razumeti, ker smo mi malo deformirani profesori. Zdaj, vi imate v populaciji, ko pride virus, imate na začetku 100% neokušenih, oziroma so pa občutljivi na okužbo. In potem se ta virus po neki hitrosti in prenosljivosti prenaša na okoli. Tisto obstaja neko število, ki se mu reče R0, to je nek prenosni faktor, razmnožitveno število. Pa predno povem, koliko je naj bi bilo pri koronavirusu, ne, bi rad povedal naslednje. Bom začel z anekdoto. Pred kakšnim letu dni sem tiste videe začel delati, takrat pa se pa smo po nekih metodologiji naši eno pot, kako bi to približno prezračunali, ker natančno se to seveda ne da. To sem pa zasledil v medijih, ko so se pritoževali mediji, zakaj NIJZ skriva, kaj je R0, ne, za to korono. Skratka, hočem povedati, da ko rečejo, da je približno 2,5, to bi pomenilo, da en okuženi v času svoje, v intervalu svoje kužnosti okuži še 2,5 poprečno ljudi. Je treba vedeti več stvari. Da tega se ne da natančno začuniti, ker to je neka abstraktna definicija, ki izhaja iz tega matematičnega modela, s katerim modeliramo to, sloni pa na nekem sistemu tako imenovanih diferencialnih enačb. Zdaj, jasno bo tudi, da recimo, če bi mi 2 milijona ljudi, ki so v Sloveniji, stisnili na neko majhno območje enega velemesta, 2-milijonskega, recimo Milana, da je tam prenašanje te kužnosti čisto drugače, kot pa na razprostranjeni Sloveniji. Skratka, ne moremo kar tako reči, evo, koronavirus 2,5. Angleška različica pa 3,2, ker naj bi bilo 30% več. Skratka, to je nek približek, s katerimi približno mi ocenimo, kaj se bo dogajalo. Bistveno pri celi stvari pa je ta tako imenovana točka čredne imunosti, ne, kdaj se epidemija ustavi in po tej teoriji teh diferencialnih enačb, je to takrat, ko se en določen del populacije ali precepljen, prekužen, je stvar prebolel in tako naprej. In ta del se po tej metodologiji izračuna tako, da se, tu bom edino eno formulo uporabil, ena minus, ena ulomljenost tistim R0. In če je R0
pet polovic, torej 2,5, potem morate, morate odšteti dve petini od ena, torej vam ostane tri petine, se pravi tri petine populacije ali 60%. Zato se ves čas pojavlja v medijih 60%, 60%. In zato, da so malo bolj sigurni, dajo malo več, več od 70. Ne? Tudi, če bi bila angleška različica 30% več, je, je pa potem 70%. Yeah. In zdaj, če mi dovolite še, že, kar je še ta izračun, ne bomo hitro se to več kot, ne bo vzelo več kot minuto, dajmo na približno začunati, kje smo danes in kdaj bo pač ta meja dosežena. Po podatkih sledilnika je od začetka do zdaj približno 240 tisoč. Če mi zdaj upoštevamo, da tako pa so priporočila, 6 mesecev naj bi bil po prebolelosti človek še imun, ne? Uh-huh. Odštejemo današnje številke, tisto, kar je bilo 1. oktobra, moramo odšteti enih 35 tisoč, smo na dobrih 200, 205. Tukaj je treba dodati še tiste, ki niso zaznani, ne? Po uh-huh. angleških in ameriških raziskavah je treba pomnožiti nekje z 3,2, 3,5. Pridemo tu nekje, dajmo nižjo številko 650 tisoč. Okay. To se nekako sklada tudi z, torej, tudi če upoštevamo, da je, da je ta en del populacije se vseeno še ponovno okuži, podatki angleški so manj kot 1%, tudi slovenski, tistih 180 napeljujejo v to smer, tako da to lahko malo zanemarimo, se pravi, da ima reči 650. Dodamo še vse cepljene, po zadnjih podatkih na sledilniku dobrih 200, dvakrat dobrih 400, enkrat te 400 delimo z 2, ne, ker so oni, dajmo reči, na pol zaščiteni. Zelo poenostavljam, ampak nimam drugih podatkov. Redo. Bi bilo pa dobro, če bi ustrezne institucije, naprimer NIJZ, te podatke dobili. Bom povedal, katere že zdaj. Treba bi bilo ugotoviti ta reinfekcija znotraj istega virusa, koliko jih preskoči na, dajmo reči, če tale sev angleški, od katerem govorijo, koliko jih preskoči na angleški sev. Skratka, ko bi imeli vse te podatke, bi lahko ocena bila boljša, ampak kot rečeno, 650 plus 400 je 1,050 milijona. Torej smo že čez 50% populacije. Uh-huh. Pa naj bo tista meja, dajmo malo na vzgor, dve tretjini dosežemo, glede na to, da prekuženih oziroma prebolelih, tu ne moramo več računati, ker če uporabljamo mejo 6 mesecev, novi, ki bodo prišli v maju, jih moramo odšteti tiste iz oktobra, oziroma, iz novembra, je vse na cepljenju. In po domače povedano, potrebnih je še približno 500 tisoč vbodljajev. Ali cepite tiste, ki so bili, ni važno, tiste, ki so enkrat ali tiste, ki so še ničkrat, približno 500 tisoč vbodljajev, potem bi to nekje prišli do 2/3. In skladno z tem matematičnim modelom, najbolj preprostim na podlagi tega sistema diferencialnih enačb, je potem dosežena točka, ko bi brez kakršnih koli ukrepov se stvar ustavila na tem R nič enako ena. To pove teorija. Zdaj pa, če bi imeli več, kot rečeno, tistih podatkov, ki ti sem jih prej omenil in tako naprej, bi pa lahko boljše ocenili, kako dalje. Evo. Ampak zdaj, ne bomo zdaj šli na to, kdaj pa bomo še imeli pol milijona. Ja, jaz mislim, da pravijo, da bo v maju mesecu bojo dobili dosti teh cepiv, pa potem bojo še v juniju. Ja, ne vem, če se malo pošalim, če ne bo pa sam virus še v spad, ki bojo visoke temperature. Pravijo, da naj bi po nekih podatkih člankov iz Kitajske, da je pri temperaturi nad 28 stopinj se malo ustavi. Evo, da bojo gledalci vedeli, kako načrtovati dopust. Zdaj, Dorjan, zdaj je Dragan je to preprosto nam razložil, ne, na rekovajih, ampak številke so pomembne, po drugi strani pa smo na nek način tudi talci mi teh številk, ne, se mi zdi. Dnevno spremljamo pač te številke, se pravi število okuženih, koliko jih je v bolnišnici, koliko odpuščenih, koliko na novo, koliko na žalost tudi umrlih in tako naprej, koliko na intenzivni negi. Koliko recimo smo pa tudi po tvoje mi talci teh številk? Je smiselno, da mi to iz dneva v dan te cifre premetavamo levo, desno, gor, dol, a bi bilo boljše nekako po pač nekih modelih na nek časovni interval to spremljati in se potem ravnati? No, najbolje je imeti prodorne vizionarske vodje, ki bi znali to pomirjoče razložiti. Ko se pa za številkami igrajo tisti, ki niso najbolj poklicani za to, oziroma celo ne najbolj vešči tega,
Se nam dogaja to, da se zamegljuje tako absolutno kot relativne številke, da se celo ponovi poznavanje funkcij in da se kar po dveh točkah v ravnini določa že eksponentno rast in podobno. Skratka, mislim, da smo državljani skoraj da bombardirani s temi številkami, da se sploh ne znajdemo več v tej toči podatkov. Tisto pa, kar najbolj nekako gre v kritični del, je to, da konec koncev, ko si postaviš neke semafore ali pa neke barve ali pa neke cilje, bi se jih bilo potrebno držati, tako da državljani to lahko tudi sledijo. Če, recimo, če gremo na makrosistem, če smo določili prelomno točko, tako kot je lepo predragano zaživo virusu o zdravstvenem sistemu, nekoliko nazaj smo določili, da je to okrog 250 intenzivnih postelj, če govorimo o infekcijski bolezni, potem se mi zdi nekorektno, da smo zagnali tak vik in krik pri polovico manjši številki. Torej, zdravstveni sistem je dokazal, da zmore tak napor, da se lahko celotna ostala družba giblje, razvija, uči, študira, proizvaja in tako naprej. Skratka, če smo se že lotili spremljanja in po kazalnikih in uporabljali številke, potem bi bilo prav, da se te številke tudi ustrezno komentira. Zagotovo ne trikrat dnevno, ker se tako hitro tudi ne spreminjajo, ampak v vsakem primeru, ko določiš neko točko, če smo se določili, da bo zdaj 60, 65, 66, lepe številke, čredna imunost, in če imamo prelomno točko, potem se gibljamo na tej delu za to, da bo do državljani ali da bomo državljani dejansko sledili, kajti sicer, tako kot je vodilni epidemiolog povedal, nas državljani zapuščajo pri tej bitki. V redu, bomo zdaj si vzeli krajši predah, da malo premislimo to, kar smo do zdaj slišali, da maknemo iti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdaj se nas bo korona naveličala oziroma kako dolgo bomo še v epidemiji. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Dorjan in Dragan Marušič, pogovarjamo pa se o tem, dokdaj bomo še imeli epidemijo. Dorjan, preden smo šli na oglase, si končal nekako tam, da je problem, če številkami operirajo tisti, oziroma pač jih tudi razglašajo v javnosti, ki se na številke ne spoznajo. Ampak vemo, ne, ves čas nekako imamo ta neka dva pristopa, se tepeta ne samo pri nas, tudi druge, pač po svetu ali pa po Evropi v zvezi s to epidemijo, eden bolj oster, eden bolj tak, ko bi rekel, uhlapen. Pri nas je mogoče še dodatna težava ta, da smo Slovenci že tako ali tako nezaupljivi, prvič do oblasti, drugič pa sami do sebe in ti si že, mislim, da prej omenil, ne, tudi dr. Marija Fafangla, se pravi epidemiologa, ki je zdaj dokončno, tako razumemo, zapustil pač to vladno svetovalno skupino pred kratkim in je rekel, da so epidemiologi premal poslušani. Pa me zdaj zanima, ne, vajno mnenje, je ta pač korona epidemija z vsem, kar prinese sabo, je to stvar, kjer bi morali imeti epidemiologi edini ali pa najbolj glavno besedo, ali je vendarle treba vključevati še kakšne druge stroke, tehta tudi kakšne druge vidike? No, bom jaz začel malo anekdotično, tako kot bi pacijent zadnjič vprašal, pa pravi dr. Marušič, dokdaj bo trajala epidemija, in sem rekel, žal ne vem, ker sem zdravnik, nisem več politik. Se strinjam s tvojo tezo, ampak ne bi bil tako ozek, ne samo epidemiologi, zanesljivo bi morali imeti večjo besedo, morda je nimajo tudi zato, ker so tako malo številčni, kajti v zadnjih 50-ih, 60-ih letih ni bilo, epidemija. Nalezljivih bolezni ni. Cel svet se ukvarjal samo, razviti svet samo z nenalezljivimi boleznimi. Tako da, tisto, kar bi pričakoval, pa bi se želel, da bi imeli tako res poli znanstveno skupino, kjer bi dejansko prišli skupaj vsi tisti, ki nekaj vedo. Namreč, zavedati se moramo, da take situacije danes živeči še nismo imeli. Ne znanstveniki, ne vse ostali,
Tako da dejansko se učimo in poskušamo postaviti neke modele, ki ne bi rešili. Tako da dejansko kot zdravnik, ne vem natančno, dokdaj bo epidemija, imel sem priložnost dati oceno lani in sem kar dobro zadel, da sem se nekako užalostil, ker sem rekel, da 2020 bo še zelo naporno. Tisto, kar danes pravim, pa da bi se morali začeti pripraviti živeti po tej tako imenovani epidemiji, ki jo bo enkrat konec, ko jo bo razglasil bodi si minister za zdravje ali pa predsednik vlade po zakonu. Ampak tisto, kar je najbolj pomembno, je, kako bomo živeli po epidemiji. Uh-huh. Ali smo se po eni strani ob izgubi 4000 sodržavljank tudi kaj naučili ali pa celo malo razvadili. Ne na zadnje, nekaterim le ni šlo tako slabo. Govorimo o mojem sektorju, verjetno tudi o šolstvu, visokem šolstvu, nekaterih drugih sektorjih, ki so za razliko od tistih, ki so bili najbolj prizadeti, živeli kar neko prijetno, bi rekel, obdobje, kljub temu, da so veliko delali. Nekaj pozitivnih stvari je, vprašanje pa, ali imamo dovolj sposobne, vodilne, da bodo znali sve to obrniti, izstopiti iz tega modela in pognati stroje naprej. Potrebno bo dejansko prinesti to zgubljeno leto in pol, praktično v vseh sektorjih, tudi v zdravstvu. Napovedujem, da jeseni bomo tam nekje, kot smo bili pred začetkom epidemije, v smislu tisti, ki so čakali pred vrati, da bodo obravnavani. Z vsemi ostalimi, bi rekel, kvarnimi posledicami, omenil sem že tiste, ki so umrli, pa vse tiste, ki se jim bo stanje zdaj med epidemijo poslabšalo zaradi osnovne bolezni, tako da zelo težko bo zdravstveni sistem pognati. Recimo, če bom dal štafetno palico Draganu ob nastopu novega rektorja Ljubljanske univerze, me je zbodlo to, da je pomiril študente, da bodo že poskrbeli za vpis, pa tudi če ne bo pogojev. Tisto, kar je mene pri dveh fakultetah najbolj gnalo, da bom imel 1. oktobra vse pogoje narejene, torej študij, ne pa da se išče za neke stranske poti pri iskanju teh rešitev. Na laž sem bil banalen, z nekaj primeri, teh je v vsake sektorju zelo veliko. Včasih sem kar malo pesimističen, da so bili nauki nedovolj poučni, da bi znali iz tega dejansko stopiti na višji nivo. Ja, Dragan, evo, dobra istočnica, je nekaj zrnosoli v tem, ne? Ja, izvoli. Ja, kar več aspektov je, ne? Meni se zdi ta epidemija oziroma kriza ali karkoli je na točka, kjer bi se moralo zgostiti preživetveni nagon oziroma nek razvojni moment za vse prebivalce te države, za Slovence in druge državljane, tako kot je že kdaj v preteklosti. Namesto tega pa vidim samo najedanje samega sebe, enkrat ena stran proti drugi in obratno. Najprej bi povedal šel sem pogledati, kako ima Kanada urejene te stvari pri vračanju državljanov v svojo državo in primerjal z nami. Iz konkretnega primera vem, da nekdo, ki je bil pozitiven, se je vračal iz Istre, je pač dobil napotilo, da ne gre v karanteni doma in da pač ne bo tam toliko in toliko dni. Če se gre na spletno stran kanadskega NIEZ-ja ekvivalenta in s natančnimi navodili, ne bom predolg. Vprašaj, zakaj si pa ravno Kanado zbral? Kanado sem si zbral, ker to pa je druga opcija politična, mislim, da je postaja to vse bolj politično vprašanje. Druga politična opcija pa imajo veliko, veliko strožje pogoje in je to država, ki si velika večina prebivalcev drugih držav, recimo izven zahodnih liberalnih demokracij, želi priti tja. In je pomalo po raznih lesticah nekaj vedno med prvo deseterico. Veliko hujši pogoji so tudi, če si negativen na testu, ko prideš na mejo, na letališče ali pa na mejo. Če pa si slučajno pozitiven, potem pa možeš iti v posebno karanteno, ko tam piše Government Designed Facilities. Se pravi, in če te slučajno najdejo, da nisi tam nekako, te čaka do 6 mesecev zapora in 750 tisoč tistih njihovih kanadskih dolarjev kazni. Se pravi, strogost ukrepov
nima nobene zveze z politično barvo. Politično barvo oblasti, razumem. Ja. Ja, da bi pa mogoče še malo zbanaliziral, ne, ja. To palico banalnosti. Znam je primer dveh slovenskih državljanov, ki so sedeli v okolici Trsta, brez maske pa so prišli mimo ustrezne službe, neki, da kaj pa sta brez maske, pa sta rekla, ja, da mi v Sloveniji nimamo maske. Ja, da tu je Italija. Sta dobila poleg tega epidemiološkega napotka še streznitev, ozemljitev, kaj pomeni biti velik in mali narod. Ne? Če slučajno mislite, ker ste zdaj v EU, da ste enakovredni drugim nacijam, pozabite to. Ne? In to je tisto, kar bi pričakoval od Slovencev in vseh državljanov Slovenije, da ne bom to mislil, da koga izključujem, v tem trenutku neko samo streznitev, da je treba to stopiti skupaj in se usmeriti naprej, kajti posledice te epidemije grejo preko medicinskega, kaj še ne matematičnega, grejo na polje politike, ekonomije, geostrateških situacij v svetu. Tisti, ki so veliki, so še večji, mali še manjši. Če je nekdo v enem letu iz 150, zdaj bom kar udaril, iz 150 milijard prišel na 200 milijard, je moralo toliko in toliko stotin milijonov priti na nič. So revni, imajo nič, bogati so pa še bogatejši. Ja. Tako da jeza prebivalcev Slovenije je treba verjetno usmeriti drugam. Problem pri Sloveniji pa je ta, da je neka splošna lastnost človeka je ta, da pri premišljevanju o prihodnosti to pove teorija iger. To me je naučil kolega z univerze, ki je specializ za teorijo iger. Približno v povprečju človek razmisli 1 do 1,5 koraka naprej v povprečju. Šahist najbrž 15. Ne? Yeah. To je splošna človeška, slaba lastnost, druga lastnost, slava je pa čisto naša in sicer, da smo kakorkoli obrnemo premalo državotvorni. Namesto, da bi naše notranje prepire sami poskušali rešiti, jih rešujemo zunaj. Edino, kar se je zgodilo v 30-ih letih, da smo iz vzhodnega B-ja šli reševati probleme v zahodni B. Yeah. To pa ni dokaz zrelosti neke nacije. No? Tako da tukaj bi pričakoval nekoga povezovalnega, ki bi to vse skupaj povezal in usmeril naš razvoj naprej, ker oči imamo spredaj ne zadaj. Ja. Zdaj prej gremo naprej še pod vprašanje, če dovoliš, draga. Ne? Vseeno me zanima univerza. Ne? Človek bi pričakoval, univerza bo prvič se bo angažirala tle maksimalno na vseh področjih, pač, kjer ta epidemija vpliva na nas. Po drugi strani bo prva si prizadevala za to, da se življenje nekako vrne v normalno stanje, da študijski proces raziskovalni tako nemoteno teče. Ne? Doren je že prej omenil, nimamo lih občutka, da je temu tako. Če sem lahko še jaz malo provokativen, se mi zdi, da Rimokatoliška cerkev veliko bolj skrbi, ne, za interese svojih vernikov pa zase, ker kadar je prišlo do sproščene ukrepov, je zmerno pač cerkev bila prva tista, ki je nekako napovedala, da bo to naredila in potem je država sledila. Kaj se dogaja z univerzo oziroma univerzami v Sloveniji, da nekako ne čutimo, da bi probale pač obvladati to epidemijo, ampak kot je že prej Dorjan omenil, se bolj zdi, da so se kar sprijazne z njo. Ja, to vprašanje je prav kot prav točno v center, boleči center moj. Tudi univerzitetniki oziroma znanstveniki smo ali pa so samo ljudje. Opazil sem, da na začetku je bila še malo čudnih reakcij na to, kako bomo zdaj zaprli, pa bomo od doma morali, pa bomo po Zoomu. Zdaj se pa občestvo univerzitetno tako navadilo, da marsikdo, kljub temu, da bi lahko se odločil, da ne bo prišel predavati, bo raje v komfortu svojega doma po Zoomu. Zdaj, to bi mogoče primerjal z situacijo, da mu reči, 200 let nazaj, ne, je človeštvo zmoglo kvantni preskok v prvo industrijsko revolucijo. Če pogledam, kako so takrat matematiki delovali, kaj v kakšnih življenjskih pogojih in primerjal s situacijo danes, se sprašujem, si mislim, da bi moralo danes eksponentno rast razno razni izumi, iznajdbe, nove pridobitve za človeštvo. Naj povem samo primer, da bom konkreten. Évariste Galois, francoski matematik,
ki mu nikoli ni bilo dano se upisati v univerzo, ker ga nikoli niso sprejeli, kaj šele, da bi dobil štipendijo. Je umrl v dvoboju, star niti 22 let. Zapustil je, njegova matematična zapuščina je bila tako globoka, da so rabili 50 let, da so sploh dojeli, za kaj gre. In pred 22 letih se je pa že poslovil. Tako. In toliko in toliko, in še vedno se ta, recimo, Galvajevo teorijo sem predaval tudi, ko sem še predaval pred leti svojim študentom pri predmetu algebra za drugi letnik univerze. Je seže tudi preko matematike. Po drugi strani imamo pa danes v Sloveniji 10.000 uradno zavedenih kot javnih uslužbencev, raziskovalcev oziroma znanstvenikov, ki so v letu 2020 preko agencije njihov najboljših, dajmo reči, najkvalitetnejših 1000, tisti, ki delujejo na področju povezani s COVID-om, dobili še dodatno financiranje 5 milijonov. To bi pomenilo, da se za več 10% povečal delež teh tisočev. Ja? Jaz moram biti optimističen in pričakujem rezultate, ki bodo premaknili to državo mnogo naprej. Na različnih področjih, bodi si na medicinskem, naravoslovno-biološkem ali pa na področju računalništva, kriptografije, kjer ta država krvavo potrebuje preskoke. Če se to ne bo zgodilo, potem je pa že treba se vprašati, če ni mogoče boljše, da pustimo tudi znanstvenike, se naraz provokativen zdaj, kot umetnike, da v revščini ustvarjajo in dobijo neke strašne kvantne preskoke v glavi, da ustvarijo take pridobitve. In so potem po svoji smrti čaščeni še stotine let. Dvoboji so pa tako tako prepovedani zdaj. Kako? Dvoboji so pa zdaj tako prepovedani. Druga kultura je zdaj. Da je kultura biti žrtev, takrat je bila kultura biti zmagovalec. Dorjan, izvoli. Jaz nekaj dodal, ker recimo, lahko je biti general po bitki oziroma ocenjevati, kje so ga lomili levi, desni. Mislim, da bodo to kmalu odločali državljani in državljanke. Seveda iz svojega zornega kota. Zornega kota ob določenem 4000 danes izgubljenih sodržavljankah, ampak po mojem tudi nesmiselno ocenjevati, kje in kako bi se dalo popraviti, ampak vseeno ne morem mimo samega sebe. Recimo, kaj bi jaz naredil pred letom dni? Evo, izvoli. V vrhu epidemije bi postavil temeljni kamen za tretjo medicinsko fakulteto. Seveda, kot zavedni Primorc bi jo postavil na Primorskem. Ja. Ampak to bi pokazalo, da znamo Slovenci stopiti iz ustaljenega toka razmišljanja in postaviti nekaj popolnoma novega. Nekako odvreči to breme, da bodo potem prevelikem številu zdravnikov, zdravnic odhajaliti v tujino. Enostavno, iz svojega področja, investiranje samo v znanje in vedenje. Tako da, recimo, to bi bilo popolnoma drugače, kot pa razmišljati o tem, da bi bomo gradili nove oddelke ali kaj podobnega. Ti dve fakulteti sta napolnjeni, to se je dokazalo po mojem mandatu, ker so tako zmanjšali število vpisov, morda bodo zdaj za kratek čas povečali, ampak gre za to, da konkurenca ni več dovolj, AB ni več dovolj, potrebujemo tretjo. In recimo ta bi bil en tak način razmišljanja ali pa poti, ki bi jo morali v naslednjih letih, ki so pred nami, ob po-covidnem obdobju uporabljati, da bi išli zmagovalci. Zdaj, ti si, Dorjan, poznavalc tudi zdravstvenega sistema. Ne nazadnje si bil tudi minister, bil si v različnih vlogah v sistemu, tudi na Zavodu za zdravstveno zavarovanje si delal in tako naprej, poznaš vse te različne vidike. Kako je zdaj naš ta zdravstveni sistem? Ne? Prej si malo tudi že omenil, da mogoče kdo znotri sistema je tudi profitiral v narekovajih s takimi razmerami, kakršni so, ampak če zdaj generalno gledamo, se je naš zdravstveni sistem izkazal za bolj robustnega, kakor smo mogoče si mislili manj robustnega in kaj bo zdaj, ko bo enkrat konec, upamo čim prej, ne, te epidemije, kaj bo potem? Bomo šli naprej po neki drugi poti ali se bomo samo vrnili k tistim problemom, ki smo se prej v bistvu dnevno tako rekoč v njih pogovarjali, pa so zdaj šli v ozadje zaradi te nove situacije? No, vprašanje, kako ga ocenimo ob začetku. Jaz sem pred letom in pol podal sem tem predsednikom eno svojo analizo o finančnem stanju. Takrat sem oceval na bremenu čakajočih, na
bremenu slabe kondicije javnih zdravstvenih zavodov, pa tudi sicer projekcijam naslednjih 25 let, kakšne bodo potrebe. Če gledam iz tega zornega kota, je zdravstveni sistem po dobre leto, leto in pol veliko pridobil. Javni zdravstveni zavodi so v dobri kondiciji finančni. Število čakajočih se je zaradi epidemioloških razmer čudežno zmanjšalo. Dejansko gre za pozabljene ali izbrisane in še ne ponovno uvrščene ljudi. In pa na nek način se je, bom rekel, politika zavedela, da je bilo zdravstvo dejansko na robu prioritet oziroma podfinancirano in sedaj nekako hiti. Zdravstveni sistem kot tak, ne glede na 4000 in nekaj umrlih, se je dobro odzval, se je dobro ekipiral. Lahko bi kdorkoli imel kakšne druge poglede, ampak v vsakem primeru mislim, da je šel iz te krize nekoliko robustnejši. Tisto, kar je pa na nek način draž, ne, kako bo po tem letu, letu in pol ali pa nekoliko dlje, možno vzpostaviti še prodornejši sistem. Dej, ali gre to dejansko za investicije v strukturo, govorimo o novih bolnišnicah, o novih oddelkih ali pa o investicije v kadre, v nove zdravnike, ali gre za to, da se izboljšajo procesi, torej da bodo ti bolj tekoči. V vsakem primeru bi bilo pa prav, preden se o takih stvareh pogovarjamo, dejansko postavimo prave kazalnike in merimo. Namreč, če merimo po umrljivosti, se slovenski zdravstveni sistem ni zelo izkazal. Seveda, težko je pa zato na nek način iskati krivca samo v zdravstvenem sistemu. No, če povlečem črto, moje mnenje o zdravstvenem sistemu kot takem, tu govorimo vseh o zdravstveni politiki, o financiranju, o izvajalcih, je z epidemijo se dokaj dobro spopadal in lahko bi bile žrtve še bistveno večje, kot so danes. Vprašanje pa, to bomo pa videli, tisti, ki bomo preživeli, ali se iz teh lekcij smo vse kaj naučili ali ne. Dejstvo je, da je v vsakem primeru določen del patologije bil odrejen na strani in to breme šele prihaja. Ja, sam še eno podvprašanje, Doran, če dovoliš. Zdaj, predsednik vlade je napovedal tudi spremembo, ne, plačnega sistema v javnem sektorju, da bi določene poklicne skupine, najprej zdravstvo, se pravi kar vsi zdravniki in ostali, šle ven iz enotnega sistema plač v javnem sektorju. Kaj ti kot bivši minister, kot poznavalec sistema meniš o tem, posebej v trenutni situaciji, se pravi epidemija še vedno traja, na predvečer predsedovanja Evropski uniji, pa če smo realni, je še eno leto do rednih volitev. So to okoliščine, v katerih je možno speljati en tak megalomanski projekt in ali je sploh pametno, da je to zdaj glavna prioriteta? No, vsak problem ima rešitev, vsaj eno, lahko tudi več. Tako da skrivati se za tem, da smo pred predsednikovanjem, da smo sredi epidemije, da to ni najbolj primeren čas, je neprimerno. Tako da, če imam to kot osebno vprašanje, jaz sem velik zagovornik te rešitve. Zato sem se tudi zauzemal, vendar v času, ko sem ministroval o tem, posluha ni bilo. V vsakem primeru pa, ukolikor bi se trenutna koalicija za ta korak odločila, mora biti vodilni v to več kot prepričan. Torej, če je predsednik vlade oziroma ministra, kdorkoli bo igral to glavno vlogo, v to ne verjame in da to ni njegova osebni izziv, potem je to projekt, ki je nekako zapisan pogubi. Zavedati se moramo, da lahko skupino zdravstvenih delavcev ali pa če gledamo, da je samo zdravnike, razdelimo v nekaj skupin, ampak po tem vprašanju tretjina bi zanesljivo profitirala, tretjini se z življenje ne bi spremenilo, tretjina bi bila pa na bistveno slabšem, kot je danes. Morali bi bistveno več delati za enaka sredstva in vprašanje, kako je ta zadnja skupina močna. Ob takem pilotnem poskusu, tam 2000-2004, je bila ta skupina tako močna, da se preko nekih sindikalnih ali pa drugih družb zoprstavila projektu in z tega ni bilo. To je pa ena rešitev v tistih državah, kjer je število zdravstvenih delavcev na milijon nizko in se je lahko preko
usmerite v večjo produktivnost, uspešnost in pa spremljanje kakovosti doseže boljše rezultate. Tako da teoretično, poznavajoč zdravstvene sisteme, je to opcija, seveda mora biti pa politično prepričanje in pa seveda podpora zelo velika, tu sem pa malo v skepti. Uh-huh. Sej, če bi dodal še jaz, če je še kaj časa, ne? Ja, mislim, da ni to samo stvar zdravstvenega sistema oziroma uh-huh. zdravnikov kot javnih uslužbencev, ampak je treba to postaviti širše oziroma razreševati širše tudi v visokem šolstvu in znanosti. Zdaj bo, verjamem, da bodo sindikati skočili visoko. Že skačejo, ja. Če bi igrali košarko, bi zabijali po nazaj in po naprej. Uh-huh. Ampak to ni toliko, sem logičen. Za enkrat matematika še uporablja formalno logiko, dokler je še dovoljena, ker za enkrat 2 plus 2 je še vedno 4, v Ameriki je že tudi 5 in 3. Uh-huh. Ampak dokler pri nas je še vedno 2 plus 2 je 4, torej velja formalna logika, še se dobro zavedam, da sem... kaj sem rekel pred odmorom, ne? Ja. Oziroma po odmoru je bilo. Povedal sem, da so več ustvarili znanstveniki v revščini, kot pa zdaj kao v izobilju. Tega ne govorim zaradi znanstvenikov raziskovalcev. Čeprav bi verjetno tudi zanje bilo bolje, predvsem za mlade, da bi lahko tisti bolj produktivni imeli višjo plačo. Sam, mene to nikoli ni gnalo, to dobro vedo na Univerzi na Primorski, kjer sem 8 let rektor, da me tu nikoli niso mogli dobiti, ker zame denar nikoli ni bil faktor. Uh-huh. Je pa pomembno za delovanje, na primer, univerzitetnega znanstvenega sistema, da se popolnijo tehnični, da imaš poklici, ki so nujno potrebni za funkcioniranje sistema. Tipičen primer je, in tukaj verjetno ni človeka, ki se ne bo strinjal, je računalniško osebje, podporno računalniško osebje. Vi, če njih pustite v status javnih uslužbencev, jih ne morete plačati niti 1000 evrov, celo nekateri so uh-huh. na minimalni plači, zato ker najboljši hekeri so tisti brez izobrazbe. Uh-huh. Se pravi, univerza bi morala skladno z avtonomijo imeti možnost, da si določena delovna mesta sama uredi, tako da bo lahko funkcioniralo. Ne morete vi pričakovati, da bo tudi tist, ki ima končano drugo stopnjo, magisterij, uh-huh. ki bo imel pa 1200 evrov plače. Uh-huh. Kje, če mu pa slovenska firma računalniška v istem mestu ponudi dvakrat več, multinacionalka pa trikrat, štirkrat več, je dober. Uh-huh. Tako da definitivno je treba tukaj poiskati rešitve. In če sem lahko še malo matematičen za konec, teorija sistemov po Gödlu jasno pove, da brž, ko je sistem dovolj kompleksen, nosi v sebi tudi vprašanja, na katera ne more dati odgovora. Se pravi, ta sistem javnih uslužbencev, skladno z Gödlom, je prišel do točke svoje nesposobnosti. Tukaj ne more razreševati, znotraj tega sistema ne morete razreševati vseh problemov, ki uh-huh. sistem oziroma okolica, v katerem sistem deluje, ustvarja. In tipičen primer so računalničarji. In zato me zanima rešitev, ki ga imajo tisti, ki se ne strinjajo s tem, da je potrebno razrahljati sistem javnih uslužbencev. Kakšno rešitev predlagajo za univerze in inštitute, kako rešiti ta problem pomanjkanja računalniškega kadra? Evo, o tem se bomo pogovarjali o kateri od prihodnjih oddaj, ne? Ampak če za danes sklenemo, gledalke, gledalci, epidemija je očitno zdravstveni, matematični in politični problem. Koliko katerega, to pa je odvisno od nas. Za danes pa primarij magister Dorjan Marušič, profesor dr. Dragan Marušič, najlepša hvala za vajne komentarje. To je bil epidemiološki, že 573. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, zakaj smo Slovenci razdeljeni. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.